Am zis Brian, ia să vedem nouă. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself and go on down. See me for me. Kadu Gaja, danes pa ka grema? Danes bomo pa kuhali. Kaj bomo pa kuhali? Kuhali bomo pa, ker lani, jaz sem še tak zaliman, kuma govorim. Lansko leto smo mi dva naredila Thanksgiving v Sloveniji, to je tisto praznik, ko ga praznujejo Američani. Sma probala Mija narediti, pa nam je bilo tako všeč, da smo rekla letos, da bomo isto naredila, pa bomo... Neki podoben recept, zdaj Sanja iše, da gremo v trgovino, nabavimo, pa gremo domov pa skup zmetati pa narediti Thanksgiving. A few moments later. Takle, zdaj smo pa doma, sta doma, ker sta malo bolana. Lukas je bolan, ja, če znovu zgovoriš, torej si ti tudi bolan. Kaj smo zdaj naredili? Zdaj smo pospravili, vse smo dali v tisto krsto tam nazadi. Halloweena. Vse je prazno. Cela dnevna je prazna, cela kuhna je prazna, ampak kaj pa ni prazno? Naša miza. Kaj bomo zdaj začeli delati? Turkiki ali purkiki, a kak smo lani redili ljudeki? Purkiki. Purkiki smo rekli ali turkiki? Ne, purkiki. Purkiki! Samo je to kura, ne? Ker purana je prevulek. Lani smo se preveč naredili že tega, ker bomo še naredili toti sladki krompirček filani, pa mangote navite gor okoli, tako lani. Pa še to vam moram povedati, ljudeki, toti hudiji. Lete, to bolj na svetlobu, da prijem, da se vi, kak je to kvalitetno. O, naši hudi, novi. Ha, Lija ima tudi. Kak ga imaš ti? O, ti imaš pa tudi tega jelenčega, to so tudi naši novi hudi. Tote hudije smo pa objavili gor, to se je razprodalo v dveh, treh dneh. Zato smo se odločili, da bomo še nabavili novo zalogo toti hudijev, tak da še bo za vse ostale dosti. Pohitite, kdo želi takega hudija imeti. Ne čakati na naslednji teden, ne čakati čez 14 dni, ampak naroči zajle, ko si gledal. Če imaš namen, kupi zajle, drugač pozabi na totega hudija, ga ne vte dobli. Ne čakaj po mladi, ne čakaj na... Pa rej, če smo taki kozi hudji, najboljši v Sloveniji. Prvo bomo naredili kuro. Kuro bomo naredili. Filali jo bomo. Aha. Filan purkiki. 250 gramov suhega kruha ali žemelj, ena srednja velika čebula, slančičevo olje, 300 ml. Glavne ima kruh, čebula, olje, mleko, poper, peteršilj pa jajce, to je za filo. Tudi pa tudi meso diši, jel? Dobesedno. Me tudi ponovali meso diši. Mamica bo te lepo narezala, tako kak mare biti? 250. 250 gija. 600. Evo, mami, zrostaj čebulico. Boš ti pojel ludekam za... Kaj so tote enkice tule gor? Kaj lahko jaz ludekam povem? Zato, ker je bil toliko krat priden. Ampak... Zato, ko sta poredna, pač dobi ta enko, ne? Ja. In zato sta nekak izenačeno. Ne, Lukas je malo večkrat bil poreden. Lukas je bil hudo bolj poreden, ampak tote enkice se zbirajo za parkla, ne, ko prije. Nista še pa nič popravljala, ha? Da bomo videli, če bo ker ga odniso, ali bo darila pa niso. Ja. Mogoče boš ti darilo za Miklavža. Na konci bojo pomejane odnesli. Bomo popravili tudi enkice, danes boš zelo, zelo pridn, pa bomo skoraj vse zbrisali. Pa še Lukas je bomo zbrisali, točno tako. Lukas je pa pameten, pa je šel spati, zako bi mogo delati. Kujem, ko mu napiši. Ne bomo, jel? Sta vidva zdaj pridna, sta obljubila, da bo ta pridna in bo superca. Čebula, samo to ni zlatkasta čebula. Seveda je zlatkasta. A je to zlatkasta, kot me se zdi za zelenkasta. Nali notri v najboljšo šalčko na sveti. To je pa must have vsakega gospodinstva, Kiki Family šalčka, ker tu je hrana najbolj dobra, pa pijača tudi. Točno tak. Pijača najbolj dobra. Pa lahko točno odmeriš 300 ml, ne? Ker točno 300 ml. Ja, ker je 300 ml-ska in zdaj mi rabimo 300 ml mleka in torej, če nalijemo polno šalčko, imamo mi dovolj. Zagreješ pa doliješ. Magic. Lučko imaš na mamem telefoni. Finta pa je, da šalčk, žal nimamo več na zalogi, ker smo prodali čisto vse. Dobra finta, jaz jo promoviram, jih pa nijamo za prodati. Če lude, ki tako hitro kupijo, vse kaj damo, gor zginje. Gde me slikaj? Slikaj me. Evo, da vidimo zdaj. Kako si sliko naredil? Dve sem naredil. Dve si naredil? O moj bog, kjeri lepotec je na toti sliki.
pa kaj ti lepi hudi, ma? To je sigurno kakje Armani ali pa kaj takega Calvin Klein. Alo! Ne na me žali s takimi za nič znamkami! As jaz nema premerjati z Armani, to je boljši ko Armani, pikulino, Kiki! Zdaj vam še pa barem nika pokazat. Kiki je kupil v trgovini partršil, pa ga proba vzgajati doma. Samo tam malo bolj slabo, tam deluje tu na polici, ne? Ne vem zakaj, bolj uve, ampak drži se, ne? Jedn je pa carkno. Pa sem tudi ga nasadil na tren, ampak dobro je, vreje. Važno, da jedn deluje koliko toliko. A, lej, kak lepo stoji ravno. Tak da, naberimo partršilčeka za hrano. Domače, zraščeno v Kikijovi sobi. Fajn, tak malo spicy, ne za preveč, ampak... O, super. Pa malo mešamo. Ja, mokro, prav sem, veš. Mora biti porano. Kiki šil, točno. Kiki šil. Kaj pa mami? Kaj pa mami? Jaz sem pa Sanja Grill. Kiki šil, jaz sem pa Sanja Grill. Tak, kar vse dol potegni. Tak. Dobar, to vri, premešaj. Dve jajčke razžvrklate, takle pa samo prelijete, evo. Potem se pa to premeša, pa je masa, pa raj, lahko nafilamo kura. Mešaj, fantek. Kako se moče tako hulk? Si, ne? Možeš zmešati. Kako se hulk glaša? Takle. Zdaj jo bo pa Ati nafilal, ker on to zna. Iš vse to moramo dati tu na Ati. Ljudi bojo mišli, da so... Da smo vi dali zdaj... Vse smo dali notri, moramo dati, potem se pa to peče, pa je ful dobro, veš? Ja, mami prinese, daj limončeka še nareži, jaz bom na limončeka, to jaz bom dekoriral. Kaj pa ti, evo? Jaz bom dekoriral, pa limono, prosim, limono še. To zgleda kokura. Kaj, če bi mi dva malo z oljem prelila? Z oljem pa malo limonce še, ker bojde moš limoncu ga zanj zanj dati. Tak, bravo, bada z mamici to znata, ne? Dodala še vam malo te soli, ko je vedno... To je nekaj na piščančja soli, kaj to? Piščančja. Evo, kak je, piše je pa red. Mami, not ga de? Pa vmes morate malo prelivati ga, zelenjava spusti sok, pa vi to s tem sokom pol prelijete. Dala, malo premalo, piksno, ne? Ja, če je tako naklačeno za notri. Ja, pa kaj te za? Pa sem rekel, da bi mogla imeti večjo. Pa bre, ja pa se boš videl. Bobe. Zdravo, Lukaš, ko si ajal zaj? Bubanje. Ja, male bubanje, ne? Siro pa za vročino smo dali. Daj petko. Tak, evo sem že boljši. Takle, ljudiki, zdaj bomo pa lepo z nožekom, tako je ujster nožek imamo, ne? Ful so mehke, preč mehke smo kupili. Ja, okrog sredice, tak se odreže. Se sem... Tu bek odrežeš, pa tu bek odrežeš, da ostane sredica. Zdaj smo naleteli na en problem, ker se ne spomnim več, kak smo lani delali. Pa nisem že šel vloga, zdaj pogledam. Zdaj bomo pa mogli te sredico, tudi smo zdaj vrej odrezali, leto smo tudi zmučkali, vrej. Bomo že nikoli popravili. Vidite razliko med tutem, pa med tutem. Še en nauk smo iz tega potegnili, ne? Poglej stare vloge, zdaj te se boš naučil, kaj? Vedno je važna tehnika. Ko se lotevamo stvari. Ja? Jaz imam tehniko, tako mi mogar ne. Ja, vidimo, ja. Samo spomin je bolj slabi. Evo, mami je zrihtala. Mami to lepo zavila meseka v kul mangota. Op, mami, pazi, roke, stran. Malo je zahrustljavo, ampak gledaj še kak še vreje. Pazi. Tak se gor potrosi leto, lelelelele. Beauty and the Beast. Zdaj treba kuro pustiti mirovat. Zakaj? Ker drugač lahko živi para tako zombi, veš ono, tisto, tak. Evo, ta je tudi krompir, ko sem ga jaz izbral, ta večjega, ta je pa Sanja rekla, se dala čez celo trgovino, ne nami jemli ta veliki krompir, vzemi ta manjšega, ga re, liži v roke, primeš. Zdaj jaz pravim, jaz vedno od... Jaz molih, novoja, na kam je zvoljim? Jubi! Važi v pečico. Zdaj pa se samo pikica na i, krompirček razrežemo na pav, vuni zdolbimo, damo tule notri, naredimo maso za krompirčeka, za sirčekom, pa nazaj napilamo. In... To bi naj bilo to. In smo zrihtali po celem dnevi, napornem dnevi, koliko 6 ur dela. To je naši tudi pur Kiki v tudi mali posodici, ki jo je naša Sanja izbrala. To je zdaj rekel, zato ker mu ni všeč. Definitivno ne. V glavnem,
toti posodvici, je naši purkiki, mango s pršutom, sladki krompirček, vinčega, pa seveda cimetova svečka. Tak da, obvezno še enkrat povem, ne pozabiti si naročiti Kiki Family hudije, ker prva zaloga je zginila v manj kot enem tedni. Naroči si zdaj, če hočeš imeti. Sploh pa če čete do Božiča naročiti, naročite zdaj. Mi imamo vedno gužvo, smo skozi gužvi, tako da ljudeki, uživajte. Hvala, da ste gledali naš vlog. Lajkajte in komentirajte toti vlog. Se vidimo kmalo v naslednjem vlogi. Lepo šamete in veliko jejte. Čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining.